lepo je, da ste se odločili za ta posvet. Predvsem bi rad rekel, bom zdaj zelo kratek, da invalidi vedno znova svojim zgledom kažete, da je mogoče tudi z invalidnostjo živeti polno in srečno življenje. Mislim, da je prav, da vam gre družba naproti na podlagi principa načela solidarnosti, tako da vam olajša tiste tegobe, ki iz vaše invalidnosti izhajajo. Tukaj vam mora družba biti maksimalno naproti, to je dolžnost vseh tistih, ki takšnih težav nimajo. In tretjič tudi, da z svojim zgledom dajete vsem tistim, ki imamo takšnih težav, kot jih imate vi, da pravzaprav vidimo, da so te marsikatere težave, zaradi katerih je dihujemo in se pritožujemo, pravzaprav zelo majhne in nepomembne. Danes na posvetu slišali od vas tiste stvari, ki si jih želite. Nekaj smo v okviru odbora že naredili po vloženem zakonu o osebni asistenci strani predlagateljev in potem sklepu našega odbora, da vlada pripravi svojo varianto zakona, ki je že v javni obravnavi, oziroma je bilo to tudi narejeno tako, kot je bilo dogovorjeno do konca leta in lahko seveda na ta zakon podate pripombe. Sicer pa predlagam, da kar začnemo in da se vsi tisti, ki bi želeli govoriti, prijavite in potem, ko boste dobili besedo, tudi predstavite, ker zadevo snemamo, da bomo lahko potem tudi zaključke iz posveta upoštevali pri našem delu. Odpiram razpravo, gospa Jelena Pečarica. Jaz imam dve točke, da obje enako obravnavata. Prva je težave, ki že trajajo več kot desetletje, fundacije za financiranje invalidskih organizacij TIHO. Jaz sem napisala nič koliko dopisov, prošenj na razne institucije, tukaj državni zbor, jih redno dobivate po e-mailu, gospa predsednica odbora, prav tako tudi ste vabljena, da se nisi niti enkrat še odzvala. Jaz bi želela tudi odgovore z vaše strani obljube, da se bo tako ignoranci naredilo konec, kajti tukaj hodimo mimo zakonov, mimo transparentnosti za javni namenski denar, ki ga je v tem času veliko in še prav tako je toliko bolj pomembno, da ne upravi roke in da se ga ne razporeja po roko nije ključno, kot se je to počelo do sedaj tudi v letu 2013 temu nobena izjema. Poleg tega bi rada povedala, da se pač uvedla praksa, da se javne seje sveta TIHO, podarjam javne, sedaj opremijo znanostniki, ki tako zainteresirani javnosti, kako tudi medijem onemogočajo dostop. O tem ste bili tudi obveščeni, o tem obstajajo posnetki, se pravi njihov, moje zvučitve, tam si bili tudi drugi mediji in bi želela, da proti takemu ravnanju je nedopustno res uspeti in se nekako sprenevedamo. To je ena stvar. Druga stvar je zakon o osebni asistenci. Res je, vendar da sem se imela natanko en sestanek, preden je dalo zakon v javno obravnavo, lahko smislite, da na tem sestanku nismo mogli to nič reči. Poleg tega smo vzeli predlog, kjer je mislila prej pred sestankom. Mi bomo podali od pripombe, kot je zakon katastrofalen. Še največja ironija od tega pa je, da smo pač magnetograme obeh sej, ki ste pač podajali izjave in obljubljali tisto, kar se je ta predlog zakona nikako ne izpolnjuje, diskriminira
popolnoma izključuje svete, v smislu, da imajo največ 10 ur na mesec. Možnost osebne asistence popolnoma izključuje skupino tako imenovane duševno prizadetih, kar je povsem nedopustno in ne skladno s konvencijo. Seveda nacionalni svet zadeva ni dobil, zato seveda to zdaj se zahteva kot državljana, kot invalid, tako ne vem, kako boste to opredelili, ampak ne glede na to, jaz se čutim dovolj kompetentnega, da bi rekel, da se zahvaljujem za to dejanje. Zdaj seveda mene ni treba opominjati, kako se vodi državno invalidsko politiko, ker se na to nekoliko spoznam in bi rekel, da pravzaprav v tej priliki je treba najprej izdati poudarek s strani invalidov, kaj se pa pravzaprav zgodilo v tem letu nove slovenske vlade na invalidskem področju. Jaz moram ugotoviti, da tako slovenska vlada kot državni zbor nista potegnila ali naredila nobene poteze, ki bi bila direktno v škodo invalidov. Torej nobene diskriminacijske poteze in to je tudi stvar, ki bi jo jaz rad kot priznanje in zahvalo rekel. Seveda te reforme prinašajo tudi slabšanje življenjskega standarda, ampak tu seveda velja pravilo, da tudi invalidi smo slovenski državljani in delimo usodo z predstavljeni slovenskimi državljani. In z tega ven bi seveda druga stvar, kar bi rad izrekel, bi tudi zadovoljstvo, da nevladni državni zbor nista nasedla tej pobudi za separatni zakon o osebni asistenci. Jaz mislim, da je tako, kot je že bilo narejeno pred 3 leti, je treba to področje tako zanimljive kot odrasle ljudi sprati, da pa seveda v sklopu možnosti, ki jih država ima. Ampak na drugi strani, in jaz to absolutno podpiram, da se to dela, bil sem tudi pri delovni skupini in tudi mislim prav, da je naprej, da se ta zakonodaja pripravlja, ampak seveda treba pa gledati, kdaj in v kakšnem obsegu je lahko realizirana. Ob tem pa, gospe in gospodje, je pošteno povedati, da vendarle slovenska država preko državnega proračuna, da tudi nekaterih lokalnih skupnosti in pa FIHA financira to dejavnost in pravzaprav bi rekel s stališča primerjav med Slovenijo, pa nekaterimi bližnjimi evropskimi državami, področju osebne asistence, kar solidno poteka, seveda delač od tega, da bi bilo vse potrebno zadovoljene, ampak aktivira. Kar se pa tiče teh drobnih nesporazumov med samimi invalidi, bi pa jaz tako prosil, da se to okviri v okviru tudi obstoječih inštitucij, da ne rešujemo skozi za tako mizo, ki se tvoje, ki se je zbuštaja rejeva, popolnoma strinjam. Dajmo, da se poskusam preskočiti nepotrebne veliko banane. Ja, dober dan. Jaz sem danes tukaj v imenu medijev zamisli.si, ampak ne morem prejti, da se ne bi obvodnila glede tega, da sem tudi predstavnica hendikepiranih. In ko poslušam, kako Šuštaršič v imenu invalidov govori, da je vesel, da ni osebne asistence tega zakona, čeprav vsi vemo, da brez tega zakona oziroma brez asistence Šuštaršič se mora niti 1 uro, tako kot jaz ne. Zdaj glede aktivnosti. Ja, hendikepirani smo res manj aktivni. Če pogledamo že od mene, jaz ko sem bila v domu, nisem počela nič, ker ničesar nisem mogla. Aktivni bomo postali, ko bomo dobili osebno asistenco. Vsi tisti, ki jo hočemo in ki lahko z njo živimo. Zdaj pozabljamo na to, da še vedno, mi zdaj nekateri redki srečneži, imamo 2 leti osebne asistence zagotovljene, upam. Ampak koliko je še taki, ki umirajo v domovih, ki vegetirajo, ki so mladi, ki hočejo živeti in ki lahko prispevajo družbi, ne samo da čakajo na adoptivnice, ki padajo z mize. In aktivnost bomo dosegli z zakonom. Zdaj, kaj ste poslanci, ki ste naš zakon zavrnili, meni še zdaj tako hudo,
To me boli, sicer ste obljubili nov zakon, ta osnutek smo dobili, verjetno zdaj ni tema, da bi ga podrobno šli obdelovati, ne, ampak niso ga sestavili potem, še zdaj ne vejo, kaj pomeni osebna asistenca. Na ministrstvu ljudje, ki so pripravili to, ne poznajo osnovnih pravil osebne asistence in kaj sploh to je. In to me boli, tako da tukaj bomo mogli itak se večkrat še dobiti, ne. Zdaj, ja, zagovarjamo tudi FIHO, ne. Gospod Šušteršič pravi, vedno manj bo denarja in tako. Dajmo gledati, da ta denar, ki je namenjen hendikepiran, ne gre v prave roke. To so ugotovili Komisija za preprečevanje korupcije, Računsko sodišče, ne dela se transparentno. In zdaj pa še kot predstavnica medijev, veste, da so seje FIHO javne. Jaz sem večkrat poskušala priti na te seje, in kot novinarka, in kot zainteresirana javnost, ni mi uspelo. Zdaj pa, ker vem, gospod Alenka Jeraj, da ste v svetu FIHO, mogoče boste resno to kaj več, boste kaj več o tem povedala, no? Samo vabljena sem na seji sveta, nisem članica sveta FIHO. Ok, nisem vedela, se opravičujem. Ampak verjetno veste, jaz še tolikrat novinarka in kot oseba me zelo motili, ko sem hodila na te seje sveta, varnostniki so me zadrževali, mimo so hodili predstavniki ministrstev, vsega sem vprašala, a se vam zdi kaj sporno, da mi kot javnost ne pridemo noter, noben ni mi to odgovoril. Skratka, čisto normalno je, da vejo, kaj se dogaja in da se obrnejo stran. Tako da tukaj bo treba nekaj narediti. Jaz pa še vedno mislim, čeprav me bo marsikdo od tukaj grdo gledal, da sredstva FIHO bi mogla priti pod ministrstvo in bi ste točno vedeli, koliko denarja gre za kaj in kdo je porabil karkoli. Ne pa zdaj, ker se zidajo gradovi, milijoni v nepremičninah, hendikepirani po tega nimajo nič. Hvala. Hvala. Zdaj,